music and strutting. Strutting. Yeah.
si moramo pa še zapomniti, kdo je naš lev sosed, pa kdo je naš desen sosed. Da potem, ko se bomo spustili, se bomo spet znali nazaj prijeti. Zdaj pa naši indijančki vsi naspijo. In potem dobimo glasbico. In se spustijo. Ja, so bili na gradnemu.
I'm
Zdaj bo znak, zdržek sem, že na tu znak, če živ, čarovnik ne vzkaže, imam
en pa, tri pa skočim, en pa, tri pa znam, zdrži sem, če bom maj mesta, in če živčem, da boli se pokaže, imam roki, na nogi vse, jaz se pripoli, on tam gri, pet pri zrlave, moj moro šulo, šu šulo grim, ja, če ti gre, že pokaže, koliko je lim, jaz še se znam, izmaže, večjo plesno šolo. Vam se zdi, da tako veliko hišo. No, dajmo najprej streho narediti. Super, in dobimo pesmico, pa mi tudi vsi znamo, da pojemo. Prav? Tako, ja. Klara, pritam sme gor. Boč, da gor. Kar pesmico prosim. Pri nas pa hiško zidamo, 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 pri nas pa hiško zidamo, od jutra do večera. Pri nas pa hiško zidamo, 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 pri nas pa hiško zidamo, od jutra do večera. Najprej pa vzniko, eno na drugo, eno na drugo, eno na drugo. Je pohalo, je stoj.
All my heart's in your night. All my
A si morate predstavljati, kdaj čuki spijo, po dnev ali po noč? Dobro poslušajte vprašanje, kdaj čuki spijo? Po noč? Po dnevu, točno, čuki. Kaj smo pa mi? In kaj bi mi mogli zdaj delati? Ja no, a se vam nič nasmilimo? Se res ni treba, da se vam nasmilimo zaradi tega. Ker smo prav z veseljem prišli pogledati, kaj so se naši plesalci in noga v tem letu naučili od lanskega leta. In moramo reči, a ne Marko, pa Vinko, pa Matjaž, da so se tako lepe koreografije naučili, da smo mi imeli take velike učenje. Take, kole smo gledali, vidiš? Ja. Predlagam fantje in punce, da za začetek naredimo en velik lak po celi dvorani. Vaše mentorice pa mentori, pa Anita, kje si? Ja, tukaj sem. Mi bomo lokomotive, pa ta veliki plesalci tudi, ta majčkani bojo pa vagončki. Tako. Dobro zajma. A smo pripravljeni? Kdo bo pa tuneček, Anita? Kdo bo tuneček na redu? Tuneček bojo pa ta veliki punce iz Vrhnike. Ha? Lahko tuneček naredite. Rado tunečke, a? In dajo vlakci zdaj naprej. Vagončki umiramo. Da, tudi ko pride svojo putno se strani sveta.
Da lahko ti digo velen svojo pot ve, kje sem jaz doma. Pridite se v Zabočna, Peter! In skozi okno vidim reko in gore vidim svet. Še kako kače da voka! Po stari bom postanjen, zdaj mi grav si spet. Pozdravim tuj bom spet. In spiloma zapojem pesem kot ne boš. In spil zapojem tebi, ki mi daješ moš. Podane strani sem sami tuj izvonil. Se spomnim, da je želel, ki rodil sem se. Najlepša si zamil. Oh,
Zelo, zelo lepe. Da ne boste en drugega pohodil, bomo šli pa skupaj zdaj le zobarja. A v redu? Tako je, če smem se obrnemo, pa gremo. Thank you.
Yes, Papa Sound, you don't get a cheat in the chat. Yes, hasta que se tira y mamá te las tiras por mí. Let's go.